Postal boš največja blagovna znamka dirkalnega športa. To strelate! Filmi, oglasni panoji, prodaja izdelkov. Čau! Misliš, da si že slaven? Noro bova obogatela. Gospod Škrijant, zakaj sem tu? Zapuščina. Vsakič, ko izgubiš, si delaš škodo. Žal mi je. Tvojih dirkalnih dni bo kmalo konec. Lahko samo upamo, da ta dirka ni bila njegova zadnja. Jaz odločim, kdaj grem. Kako si kaj? Če hočem biti hitrejši kot Grom, rabim drugačen trening. Ja, spremeniti se bo treba, ne? A veš, kaj bi lahko? Kaj? Pojma nima. Ne vem, kaj bi. Zadnja priložnost. Vesela sem, da bom trenirala legendo. Rada imam izziv. V bistvu boste moj seniorski projekt. Še ene sanje. Na mesta! Pazi! In na vozi! Laža me je pojedla. Jaka Grom je postavil nov rekord z najhitrejšim izmerjenim krogom vseh časov. Letos poleti. Si videl odiš? Zadnje rekorde Groma na treningih? Si kaj razmišljal o pokojitvi? Ni še konec. To je moja zadnja šansa, Cruz. Če zgubim, ne bom nikoli več mogel dirkat. Dokler ne udari strela. Ne smete biti strahno. Včasih pač ni poti nazaj, vsaj možnost imaš. Celo otroštvo sem te gledala. Letel si kot strela. Bil si tako neustrašen. Želim si, da bi poznala ta občutek. Strela! Disney in Pixar predstavljata. Nikoli ne boš tako hiter kot Grom, ampak lahko si pametnejši. Dirkanje je nagrada, ne pa stvari. Gromova možnost za zmago je 95,2%. Cruz McQueen! Avtomobili 3. V kinu od 15. junija.